Prosigmine sončne elektrarne na ključ so pod dotrajnostno oskrbe z električno energijo, ki ne obremenjuje okolja. Pri Prosigmi vam zagotavljamo samo najkvalitetnejšo in certificirano opremo, elemente sončne elektrarne pa vam ne samo prodamo, ampak poskrbimo tudi za njihovo brezhibno montažo in ureditev vseh zahtevanih administrativno-upravnih postopkov. Zaradi našega usklajenega delovanja bo projekt končan v krajšem času od 6 mesecev. Za vse dodatne informacije nas pokličite na brezplačni telefon 080 8855.